tokrat v občinskem informatorju. V Kungoti nadaljujejo izgradnjo kolesarske poti. Art Camp in otroški folkart v mestnem parku. Joker Out, senzacija letošnjega festivala Lent. Z operno nočjo na panorami se je začel festival Arsana. Blagoslov motorjev v Sveti Trojici. Na Muti koncert mešanega pevskega zbora Zvon. Vinski večer na Ptujski gori. Kristjan Čeh zmagal na Češkem. Lepo pozdravljeni. V Kungoti kljub poletju nadaljujejo izgradnjo kolesarske poti od Dolnje Počehove do Kungote. Županja je pojasnila, zakaj dela potekajo po fazah in kako so na gradnjo vplivale odločitve vlade. V Kungoti je vse več gradbišč ob regionalni cesti, ob tem pa tudi vedno več dodatnih delnih zapor med gradnjo kolesarske poti. To je seveda v posledici tega, ker se dejansko tista zaključna dela rok za izvedbo kolesarskega dela bliža koncu, ob koncu leta, zato je temu primerno tudi intenziteta del večja. Potrdila je, da dela potekajo nemoteno. Država je zagotovila sredstva, ko je bilo pač nekaj odprtih vprašanj na to temo, tako da lahko občanke in občanu sporočimo, da so lahko brez skrbi, da dela tečejo naprej, da naš del kolesarke, torej ki je tudi financiran iz strani Evropske unije, bo zaključen po planu do konca letošnjega leta, medtem ko preostali del regionalne ceste, ki ne bo rekonstruiran v sklopu tega, pa prihodnje leto tako, kot je bilo tudi načrtovano že vse od začetka. Govorice, da je država v Kungoti zaustavila dela pri izgradnji kolesarske poti, ne držijo, pravi županja. Prišlo je v mestnem času mogoče do napačne interpretacije posameznih dopisov se strani DRSI-ja. Absolutno dela potekajo naprej. Tudi občani pa občanke v bistvu tega vmesnega časa na nek način ne bodo občutili in tudi niso. Res smo bili ves čas v kontaktu z državo in moram povedati, da sem zelo vesela, da je država ima sedaj poslu za ta projekt tako, kot ga je imela že v preteklosti in me veseli, da na nek način se ti naši kraji tudi sedaj razvijajo, da na nek način ni to neko politično preigravanje, ampak je to projekt za ljudi, za naše občane in občanke in pa tudi naše obiskovalce naših krajev. In prepričana sem, da bomo na koncu vsi veseli te pridobitve. Nekaj nejevolje pa se pojavlja pri občanih, ker gre za obširna dela in za več zastojev. A županja miri prebivalce. Bih res lepo prosila in apelirala na njih, naj bojo strpni, morajo razumeti, da kot že jaz večkrat podarim, ni sprememb brez sprememb, torej da moramo nekoliko potrpeti, ker ko bo zadeva zaključena in končana, bo pa zagotovo bistveno lažja in boljša pot tako na sami kolesarski poti, kot tudi na sami regionalni cesti, na katero smo čakali dolgih 20 let in resnično me veseli, da bo sedaj tudi zagledala luč sveta, ko bo zaključeno tako, kot mora biti. Določeni deli nove kolesarske poti so že asfaltirani, ponekod so sredi gradnje, ponekod še čakajo na začetek. Veliko vprašanj strani občanke in občanov in obiskovalcev občine Kungota je bila, zakaj dejansko poteka fazna izgradnja tako kolesarske povezave kot regionalne ceste, torej zakaj ni celotna cesta odprta. Na to je odgovor preprost, dejansko se prioritetno rešujejo tiste etape regionalne ceste in pa kolesarke, kjer kolesarka povozi oziroma izniči obstoječo regionalno cesto, tam je seveda absolutno potrebno prioritetno zgraditi tudi novo rekonstruirano regionalno cesto, medtem ko preostali krake regionalne ceste, kjer je pa fizično kolesarska povezava ločena z regionalno cesto, bodo pa potem z polnim tempom naprej tudi dokončani v prihodnjem letu. Celotna trasa kolesarske poti in regionalne ceste bo tako po načrtih končana v začetku leta 2025. V Mariborskem mestnem parku je v času festivala Lent še bolj pestro kot sicer. Danes ga je obiskala Teja Peček. Poglejmo, kaj vse se je dogajalo. No, v času festivala Lent pa vsi radi pokukamo tudi v kotiček oziroma za kulisje mestnega parka, kjer se marsikaj dogaja, kjer je tudi tista poletna vročica in pa kjer tudi večina otrok preživlja dneve. No in kakšni so bili ti dnevi vse do danes in kaj nas še čaka do konca tega festivala, nam bo več o tem zaupal seveda producent. Tako da voščim vam lep pozdrav, sicer pa najprej mogoče vaši vtisi zdaj teh nekaj dni od sobote do danes. Predvsem deževno, ampak bilo je tudi nekaj
vročih dni. Od sobote do danes je bil samo en, na srečo deževni dan, torek, včeraj ravno, petek nam je tudi malo pokvarilo vreme, ampak sobota, nedelja, ponedeljek so bili super. Vidi se, da je že 16. Art Camp, res že obiskovalci poznajo našo zgodbo in komaj čakajo, da pridejo. V parku pač poskušamo res v skladu tudi z naravovarstvenimi pogoji in tem čim več vsebin pripravi, da ga ohranjamo, ampak vseeno, da ga oživimo. Tudi smo Zero Waste, seveda festival, skrbimo za smeti, malo zaveščamo o ločevanju. Ampak ja, bolj ko ne, pa res pripravimo ogromno enih raziskovalnih, izobraževalnih, zanimivih vsebin in otroci zelo, zelo, zelo radi preživljajo. Pa tudi starejši, tudi mladi po srcu, vsi mladi in mladi po srcu, za vsakega se najde nekaj od naravoslovja, tehnike, stare obrti, umetnosti, vsega. Res je, prav za vsakega nekaj, za vse generacije, za družine, za babice, dedke in tako dalje. Pravzaprav tukaj za nami je oder Triglav in danes seveda se je že začel ta otroški folk art, včeraj tudi slovesno otvoritev samega folk arta, ko je veselo tudi takole, ko otroci predstavljajo svoje kulture, ne, in narodnosti, ki prihajajo. Ja, super je, danes je posvečen dan tukaj na odru pri nas folk artu, mladi. Otroškemu folk artu, zdaj ravno gledamo naše, so otvorili predstavo. Potem pa tudi zvečer ob 7. sledi še dve skupini folk arta. Na odru imamo vsak dan po dve, ena dopoldanska produkcija, ki je bolj recimo šolska produkcija, se predstavljajo razno razne plesne organizacije, pa tudi drugi, tudi ne vem, konzervatorij je prisoten. Zvečer pa so kakšni zanimivi koncerti tudi, bote še potem verjetno kak rekli na to. Drugače pa čez dan, cel dan, po 40 različnih delavnic, po razkropljenih po parku, za vse, ki imajo kakšno željo raziskovati. Tale oder je tukaj namenjen prav temu, da se nekako občinstvo usede pod njim, gleda, ne, ko ste že sami omenili, smo do zdaj spremljali kar precej teh plesnih predstav, a ne, na katerih so se pomerili tako odrasli kot otroci, v popodanskih urah je tudi veselo, kaj pa nas še čaka? Lahko nekaj še napovemo vse do sobote. Ja, zdaj zvečer sploh nas čakajo zelo zanimivi dnevi, danes zvečer je še folk art, potem pa Maribum Afriki, zelo zanimiva zgodba, pa celo dva big benda nas čakata, Cerknica Zano Bezjak in pa Radlje, ki tudi pritegneta množico svojimi super koncerti, množico ljudi tukaj v to senco parka. In še en sklop dejavnosti, tako na travi, kot na tistem bolj trdem delu, seveda za vsakega se najde tudi kaj za podzob. Ja, za kulinarično ponudbo skrbijo letos in imamo vegetarijansko ponudbo močno in ostalo, pa tudi naša delavnica kulinarike se odvija vsak dan, otroci poskušajo sami nekako z knedlom kaj skuha dobrega in za podzob odnesti staršem za poskusiti. Za na konec samo še to, kakšni so vaši vtisi do sedaj in seveda, zakaj naj obiskovalci obiščejo še vse do konca festivala Len tudi ta del, kako bi rekla, Maribor in ta del, ki je nekoliko bolj svež? Ja, svež je. Zdaj na srečo ne bo več tako svež, pričakujemo sonce, pa trkamo, da bo tudi do konca zdržalo. Zagotovo pa naslednja 2-3 dni pričakujemo sonce in da bo toplo in da bojo lahko res v miru raziskali vse otroci, kar je tu zanimivega in starši njihovi. In pač si spočili malo v naravi in odložili telefone in malo rajali okoli. Toliko sedaj pa gremo pogledati za kulisje, kaj se dogaja in kaj seveda rečejo na današnje dogajanje glasbene oziroma folklorne skupine, ki so prišle, torej Slovenci in Srbi so tukaj danes. Poglejmo. Tako, mi smo pa že pokukali med najmlajše, ki čakajo tukaj za oder, eni so že nastopili, drugi se še na nastope pripravljajo in prav veselo je tukaj, tako kot vsako leto, no z menoj pa že vodja najmlajših Kuda študent. Pravzaprav ste že nekako stalnica na tem odru in zakaj znova tudi letos in s kakšnimi občutki?
Ja, res je, mi smo vsako leto stalnica tukaj, saj smo domačini in mislimo, da je prav, da pokažemo Mariboru in vsem ostalim, da v Mariboru delamo kvalitetno, otroci radi obiskujejo folklorno dejavnost, saj tukaj pri nas se naučijo ne samo plesati, tudi odrske igre, tudi petja, tudi tega, kar bodo čez življenje potrebovali. Ne. Zakaj? Zato, ker je festival Lent pa otroški folkart nekaj posebnega. To je poseben čar in mi si vedno želimo in to energijo pokazati, absorbirati vseh teh gledalcev tukaj in vseh, kateri prihajajo sem v Maribor iz širše in ožje okolice. In nekako tudi spletate, prepletate ne samo glasbo in kulturo, ki jo prenašate med gledalce, ampak tudi prijateljstva, mednarodna. Točno tako, tudi mednarodna prijateljstva. Recimo letošnjo leto bo v zvečer, danes zvečer tukaj se predstavila folklorna skupina iz Črne gore, kar lahko povemo, da gremo letošnjo z mladinsko skupino mi v Črno goro, torej pomeni smo prijateljstva že spletli pred festivalom Lent, tako da folkartom in torej ta sodelovanja se prepletajo in širijo ne samo tukaj, ampak tudi širše. Zdaj bomo pa preverili, kako se imajo na Lentu oziroma tukaj na tem odru najmlajši. Zdravo, povej mi, a si ti vsako leto tako med nastopajočimi? Ne, ampak sem prejšnje leto začel. Moji občutki so, da smo kar dobri na odru, pa vesel sem, da smo na odru, da lahko razširimo to kulturo slovensko, da je ne pozabimo, ker če bi pozabili, kdo bi potem vedel, kaj smo mi delali prejšnji, kaj so naši predniki delali, kakšne plese in igre so imeli. Poglejmo, kaj je v dogajanju v mestnem parku pravijo obiskovalci. Ja, spremljam jih že vrsto let, letos pa še posebej, ko sta vnukini plesali, tako da ja, krasno, tudi ko so odrasli, so potem že imeli nekaj za sabo, so se že družili, se spoznali, kulturo drugih narodov spoznavajo, tako da se mi zdi, da sem pozitivno. Jaz mislim, da je to zelo pomembno za ohranjanje naše slovenske kulture in prav je, da se začne to že v mladih letih, se pravi v vrtcih, in potem v šolah se to nadaljuje, potem v ljubiteljskih skupinah, kjer vidimo, da so zelo uspešne, ne samo pri nas, tudi v tujini. Dogajanje v mestnem parku pa bo vse do sobote 1. julija. Izkoristite! Joker Out, ki je letos gotovo ena najbolj vročih glasbenih skupin, je stopila na glavni oder festivala Lent. Oboževalke in oboževalci so jih sprejeli z glasnim kričanjem, petjem, transparenti. Najstnice v prvi vrsti, visoko dvignjeni telefoni za snemanje, kričanje in še marsikaj drugega je pričakalo skupino Joker Out na glavnem odru festivala Lent. Fantje so samozavestno in udarno stopili na oder. Publika je nedvomno pokazala, da zna besedila na pamet, Bojan pa je publiko spodbujal, da poje še bolj na glas. Maribor, jaz vem, da vi zmorete to mnogo glasneje. Ok, zdaj. Slišim zdaj plastika. Že pred nastopom so se spomnili, kako je bilo pred časom, ko so bili prvič na festivalu Lent. Takrat smo bili precej sveži in tudi mislim, da smo prvič igrali v Mariboru, tako da se mi zdi, da res nismo vedeli, kaj pričakovati. Od takrat naprej smo pa velikrat nastopili v Mariboru in vemo, da je vedno noro dobro, tako da danes je temperatura kar visoka. Pa takrat nas je došlo, danes ga nam. Sicer pa, če fante vprašaš, kaj jim najprej pride na pamet, ko slišijo besedo Lent, dobiš skupek odgovorov. Grozno, trpo. Kreni prema meni, ko smo to igrali na Lentu. Ja. Bili dobro muska. Štajerci.
In medtem, ko je Bojan na odru spraševal Katrino, ali ga sploh ima rada, je bilo jasno, da imajo celo skupino radi vsi, ki so prišli na trg. Ne, na oder niso priletele samo rože, ampak še veliko več stvari, ker so fantje zdaj številka ena na slovenski glasbeni sceni. Operna noč na Panorami je na Ptuj privabila več tisoč glavo množico. Ljudje so uživali, nastopajočim so namenili stoječe ovacije. Poglejmo si prispevek. Izjemna kulisa, ki jo nudi narava in arhitektura Ptuja, je tisto, kar naredi piko na i izjemni operni noči na prostem. Smo obdržali, da se ljudje odzovejo, da prihajajo ljudje z vseh koncev, predvsem pa se najbolj veselo Ptujčani. Zelo radi pridejo, da so to cele družine, da nekako postavljamo v festivalsko poletje ta koncert kot prvi. In ta čudovita kulisa, ki je za nami, je res, zdaj že dobivamo dosti informacije, to je res eno najlepših prizorišč v Sloveniji na prostem. Množica gledalcev je namenila nastopajočim stoječe ovacije in glasne aplauze. Dobra energija je ponesla nastopajoče med koncertom. Opera SNG Maribor, velik orkester, zelo sem vesel, da pride tako velik orkester na splošno. Toliko glasbenikov, moramo se res zahvaliti za to sodelovanje, oni delajo na tem promociji po Sloveniji in mi smo bili prvi med razni Ljubljane, kjer so začeli gostovati, zdaj pa se vidim, da se že druga mesta tudi odločajo, tako da smo bili neki vzor mnogim drugim festivalom, ampak vse eno, dobivam informacije, da mnogo ljudi se odloči in pride ravno samo na Ptuj. Solisti SNG Maribor pričakovano niso razočarali. Operni večer je bila uvertura v festival Arsana, ki se začenja 14. julija. 15. festival Arsana je kar v bistvu po neki količini ali po dolžini, po mest, po dnevih je v bistvu največji festival do zdaj. Sicer smo že imeli prejšnja leta več dogodkov, ampak nismo imeli nikoli tako velikih koncertov, se pravi letos imamo dva glavna prizorišča, to je Minorijski samostan in pa Tržnica kot novo glavno prizorišče, kjer je več kot en dogodek, se pravi več dogodkov. Prav tako nov Vrazov trg kot neko tretje manjše butično prizorišče in pa seveda zdaj Panorama, tako da v nekih novih dimenzijah se pojavlja festival. Vedno znova se dokaže, da Ptuj je glasbeno mesto. Jaz upam, zaenkrat, vsako leto je tak malo to pričakovanje, ko ne veš, bo ali ne bo, mi se trudimo, da damo dober program. Odziv je dober, ampak je to vseeno čas dopustov. Sicer za prejšnja leta smo imeli dober odziv in tudi lepi obisk. Jaz verjamem, da smo zbrali pravi program, to bomo videli šele, ko bo festival začel. Upam, da smo našli za vsakega nekaj. Res smo naredili tak zelo pester program, od programa za mlade do tiste naše zveste publike, pa vedno delamo na tem, da pretegnemo nekaj novega. Presveda nam je cilj, da Ptujčani prihaja na naše koncerte. Na Ptuju bo tako festivalsko poletje izjemno pestro in glasbeno obarvano. Poskrbljeno pa bo za vse glasbene okuse. V Sveti Trojici se je odvil že tradicionalni blagoslov motorjev. Zbralo se je ogromno število motoristov s svojimi motori. Poglejmo prispevek. Na cerkvenem dvorišču je potekal blagoslov motorjev, ki ga organizirajo že vrsto let. Ja, letos imamo res srečo, je lepo vreme, to, kar je en izmed pogojev za uspešno srečanje. Tudi letos je kar čez 100 motorjev, tako da smo zadovoljni z udeležbo. Že tradicionalno gremo na krajšo panoramsko vožnjo. Letos nekako planiramo tudi skupno fotografiranje. Letošnje srečanje je namreč posebno. Do letošnjega leta je to potekalo, oziroma še letos, je to poteka pod okriljem turističnega društva, oziroma pod motosekcijo v turističnem društvu. V letošnje leto se je ustanovilo tudi motoklub Friški motobajkeri v našem kraju, tako da prav danes nekako simbolično mislimo to poslanstvo predate novi organizaciji, tako da mi pa nekako zaključujemo letošnje leto z organizacijo tega srečanja oziroma blagoslova. Gre za tradicionalni blagoslov, ki ga upravi tamkajšnji duhovnik in voznikom zaželi veliko varnih kilometrov. Vsa srečanja oziroma vsi blagoslovi so v bistvu prošnja za srečo, za
za varno vožnjo, tako, enako tudi pri nas, kar pa se nekako sovpada z druženjem med motoristom med sabo. Ljudje se radi družijo, smo nekako isto misleče, malo pogledamo motorje, tudi ena tehnična nota zraven, tako da vsekakor je prijetno. Na dogodek so bili vabljeni vsi, ki uživajo vožnji s svojimi motori, ali pa le občudujejo te čudovite vozne stroje. Dogodek je namenjen druženju in povezovanju med motoristi ter ljubitelji motorjev. Na Muti je mešani pevski zbor Zvon že 30 let delovanja obeležil s koncertom. Pripravili so tudi prav posebno presenečenje, več pa v prispevku. Letos mešani pevski zbor Zvon Muta obeležuje več deset let delovanja. Ta koncert na Muti je bil jubilejni, 30. Ja, dejansko priprave smo že začeli nekje lanskega leta, okrog decembra, teda, ker je to kar nek zalogaj in smo mogli vse dejansko do potankosti pripraviti. Ne. Tako da, že od takrat dalje skozi vse napore pa vse vlagamo, smo vlagali v bistvu v ta koncert. Dvorana je bila polna do zadnjega kotička, publika pa je pevskemu zboru venomer namenila glasen aplavz. Ta današnji koncert je v bistvu poklon in pa nekak simbolično se izkazuje ta navezanost tega zbora tudi na naš domači kraj. Glasbeni gost na koncertu je bil Rudi Breznik, ki je zbor spremljal na kitaro in harmoniko, z njimi pa zapel par pesmi. Program so člani sestavili skupaj. Ja, to smo dejansko skupaj z kompletnim zborom dejansko si naredili, koga bomo povabili. Ne? Tako da vsak je mal nekaj svojega prispeval. Teda pol na koncu je pa padla odločitev, da bo to naš dolgoletni prijatelj Rudi Breznik. Jubilej je res častitljiv, tega se zavedajo vsi Mučani. Zelo smo lahko ponosni na pevski zbor, mešani pevski zbor Zvon, kajti 30 let obdržati in negovati peto pesem in s tem nekako posredno skrbeti tudi za našo narodno zavest je nekaj izjemnega. In na tem mestu iskrena hvala vsem dosedanjim pevcem, ki so prepevali, našim, ki sedaj prepevajo, vsem vodjem, pevovodjem tega zbora, ki so vodili, gospe Petri Stravnik in vsem ostalim, da so lahko uspeli zbor ohraniti tako dolgo. Jubilejni koncert je potekal v okviru občinskega praznika občine Muta. Dvorana Kinhofen je bila napolnjena do zadnjega sedeža in publika je uživala ob glasovih talentiranih članov zbora. Ja, jaz bi rekel, da jaz bi bolj to rekel, ne, da ta dvorana tukaj na Muti je zelo fenomenalna, zelo zvočna, super je. Obiskovalcev je bilo, jaz bom rekel, veliko, ker so vsi stoli bili zasedeni, tako da mi je bilo zelo v veselje, da se je udeležilo toliko ljudi. Koncert se je pričel z velikim številom pevcev na odru. Sedanjim članom so se namreč za eno pesem pridružili tudi nekdani člani. Med njimi je bila tudi županja občine Muta. Zbor je bil v začetku, preden je postal mešani pevski zbor, obrtniški moški pevski zbor, na kar so v letu 97 povabili k sodelovanju tudi pevke. In takrat sem seveda tudi preko audicije nekako vstopila v to zgodbo, se nekaj časa z njimi tudi družila, prepevala in ostali so čudoviti in lepi spomini na tisti čas, sploh, ker so to mlada leta in zagotovo bojo ostali v spominu vse te vaje, nastopi, trema pred nastopi. Trema tokrat pri nastopajočih ni bila prisotna. No, vsaj vidna ni bila vsem zbranim obiskovalcem dvorani na Muti. Na trgu Ptujske gore se je odvil vinski večer slovenskega reda vitezov vina v organizaciji Turističnega društva Ptujska gora. Okušanje vini in dobra družba je privabila številne ljubitelje vin. Poglejmo, kako je bilo. Turistično društvo Ptujska gora je izvedlo vinski večer slovenskega reda vitezov vina. Odločili smo se, da povabimo vinarje vinske viteze in to slovenskega reda vitezov vina. Prvič imamo tudi 5 vinarjev na enem vinskem večeru, tako da se nam bojo predstavili Kramer Marjan, Arnečič Zvonko,
Rebenišek Andrej, Planšek Franci in pa Praprotnik Slavko, vsi so vinski vitezi. Okušali so različne sorte vina. Kramer Marjan se nam je že predstavil z laškim rizlingom. Začeli smo pač s suhim vinom, letnik 21, Rdeče zvonko, Ranina, malo bolj redka sorta, tudi suho, letnik 21. Rebenišek Andrej bo predstavil Sauvignon, tudi suhi, letnik 22. Planšek Franci, on je prvak z tramincom, tako da bo predstavil pol suhi traminec, letnik 22. In pa Praprotnik Slavko, vemo, to je iz družine Čurin Praprotnik, kaj druga kot nekaj sladkega, še poln izbor. Priložnost, da so se lahko predstavili, jim je veliko pomenila. Da lahko svoje vinarske dosežke predstavijo naše člani, Združenje slovenskega reda vitezov vina iz Ptujsko-Ormoškega viteškega omizja. V našem omizju je kar nekaj eminentnih priznanih vinarjev in vinogradnikov, ki prihajajo iz tega okolja, iz Haloz, iz osrednjih slovenskih goric in pa iz Ljutomersko-Ormoških goric. In na ta način lahko mi danes promoviramo tako dejavnost viteškega reda, kot tudi dejavnost naših vinogradnikov. V društvu je kar 130 članov, ki delujejo po celotni Sloveniji. Povezani smo v 8 viteških omizij, namen našega delovanja pa je spodbujanje razvoja vinarstva in vinogradništva v Sloveniji, širjenje znanj in pa znanstvenih in tehnoloških dosežkov s področji vinarstva in vinogradništva in pa predvsem, kar je zelo bistveno in pomembno, širjenje kulture uživanja vina. Kot je povedal, je vino iskriva pijača. Navdušuje z svojo aromo, z svojimi okusi, z svojo tipiko, različno je v različnih vinorodnih deželah Slovenije, vendar pa kaže tudi drugi obraz. Pogosto se zlorablja v neprave namene in seveda to ni pravi odnos do vina in z vinom, zato je naše poslanstvo predvsem to širjenje kulture uživanja vina. Leto so se sicer odločili, da bodo imeli vinske večere vsak mesec. Tako da naslednji vinski večer je 8. julija, takrat se nam bosta pa predstavila vinski kralj in pa vinska kraljica, aktualna vinska kraljica Slovenije, tako da tudi pričakujemo en čudovit večer. Vljudno vabljeni, da jih obiščete. Svetovni prvak v metu diska Kristjan Čeh je zmagal na atletskem mitingu na Češkem. Čeh je tekmo odprl z neveljavnim poskusom, v drugi seriji pa je 66 in 99 metra povedel. Prestopa je imel še v tretji in predzadnji seriji. Vrgel je še 67 nič 2 in 68 55 metra. Najboljšo daljavo tekme je tako zmogel v šesti seriji. Za rekord mitinga popravil je dosežek iz leta 1983. Prisluhnimo njegovi izjavi po tekmovanju. Jaz sem nekaj najboljša tekma, ampak vseeno sem podrl rekord mitinga, ki je že kar nekaj let bil enak. Nisem najboljši meti, bilo še veliko rezerve, malo sem poznala utrujenost, še po mojem iz Poljske, tako da čez 5 dni pač to formalno seveda upam, da bo dosti boljše. Na diamantni ligi pa seveda sem prvič pomeril z Alekno in seveda šlo bo tudi tam, tako da bo res dobra tekma. Zatem pa imam 9. julija v Velenju državno prvenstvo, tako da takrat bom tudi malo dolj časa v Sloveniji. Toliko za nocoj oddaji občinski informator. Poglejmo še, kaj se tedni dogaja v naših krajih. Jutri v sklopu festivala Lent piše se leto ob 21. uri. Sveže novice pa najdete na spletnih portalih lokalec.si in emberreport.si. Želim vam lep dan še naprej in nasvidenje.